Čau, tokrat bom govorila o eni malo bolj osebni izkušnji, sicer veganstvu. Zakaj sem sploh prišla na to, kakšne so izkušnje, a je to dobro ali ni dobro, koliko je tle plastike, koliko je pač slabih stvari ali pa dobrih stvari. Jaz sem na veganstvo prišla zato, ker sem videla, da je 30-dnevni izziv, videla sem tudi, da že obstaja lani. In sicer sem že čez leto začela zmanjševati količino mesa in mlečnih stvari in živalskih produktov, pač zato, ker sem videla, da mi je to boljše, da se boljše počutim, če manj tega jem. Še vsem sem jedla pa ogromno enih sladkarij, pa mogoče še vsem preveč kakšnih jajc, pa takih stvari. In na ta način sem rekla, da bom začela pa tako malo bolj raznoliko jesti. Zakaj? Ker veganski izziv ti v bistvu ponuja recepte. Vsak dan dobiš ti ogromno enih receptov, kaj lahko skuhaš. In ne ješ tako raznoliko, kot večinoma jemo Slovenci, kar je krompir, meso pa solata. Ajde, še kakšna rižota, še kakšni makaroni, več ali manj to jemo. Mogoče ne ti, ampak velikih pa tako je. In jaz sem rekla, da bom probala zmanjšati količino sladkarij in hkrati jesti malo bolj raznoliko, bolj zdravo. Ker vem, da vegani jejo bolj zdravo. Zakaj? Vsaj bolj zdravo kot jaz. In sicer zato, ker jejo več stročnic, več zelene zelenjave, se pravi zelenolistnate zelenjave, jejo več takih stvari, kjer je tudi več vitaminov. In sem se odločila, da bom probala, zato da vidim, ne samo če mi rata, ajde, če se lotiš tistih 30 dni ti rata, in to ni mogoče toliko panike, kot to, če mi rata malo bolj raznoliko začeti kuhati. In v bistvu mi je bilo to pač malo težko, ker sem začela, jaz sem navajena nekih produktov, nekih tudi sladkarij, pač to, da mi je lažje pripravljati recimo jajca, sam skuham jih, olupam pa pojem, ker je to pač hitro. In pri veganstvu sem opazila, da ni toliko tega junk fooda. Junk fooda sem se jaz večinoma znebila že zato, ker pač ne maram plastike. In recimo McDonald's pri meni tako odpade, ker ne bom šla tja, prvič vemo, kaj je vse noter, po drugi strani pa vse zavito toliko plastike, da tega nočem. In pri veganskih jedeh ali pa pač tega nisem opazila, da lahko ti nekaj na hitro narediš. Je sendvič, imaš namaz, ki ga narediš doma ali pa ga celo kupaš, pa ga daš na kruh in poješ, ampak ni pa tistega, da greš nekam na kebab, pa ga hitro poješ, ali pa to, ko sem rekla jajca, sam skuhaš pa poješ. In to se mi zdi boljše, zato ker pač imaš nek odnos do hrane. Ne samo to, da ne ješ živali, ki je to etični odnos, se pravi pri veganstvu gre za to, da imaš nek etičen odnos do živali, da ne želiš, da trpi in tako naprej, v tem, da je drugič, ampak zato, ker pač pripravljaš hrano malo bolj z občutkom in kaj boš jedel. Ne glede na to zdaj, kaj to je, pač je to leča, je to sladoled, pač malo bolj razmišljaš o tem, kaj boš jedel. In s tem tudi je malo bolj ta naš odnos do hrane. Se pravi, boljši je zato, ker se pripravimo, kaj bomo jedli, malo bolj zdravo, malo začneš razmišljati, kaj bi pa mogoče še dodal, ki prej nisi jedel. Jaz recimo nikoli nisem jedla fižola. Rdeč fižol pa ima ogromno enih vitaminov, ki so ful dobri za kri. Recimo jaz to rabim, ker pač sem slabokrvna in imam slabo kri in pač to je ful dobro zame in stročnice na splošno in zelenolistnata zelenjava. In na ta način jaz mislim, da bom zboljšala svoje zdravje, kar sem slišala že pri ogromno ljudeh, da so si z veganstvom zboljšali zdravje, se pravi, so se pozdravili, so pač se boljš počutili, več energije imajo. In po parih dneh jaz že lahko to rečem, dejansko imam več energije. Ne iščem več tistega sladkorja, pa čeprav so veganske čokolade, čeprav so veganske sladkarije. Je pa nekaj, kar me ful moti. Pri veganih je to tako, da je ogromno stvari pakiranih. Tofu, razne majoneze. To so spet predelane hrane. Nekaj, kar jaz že tako, ker sem začela z zero waste življenjem, se pravi življenjem z manj odpadki, pač sem črtala iz sezname. Jaz teh stvari ne bom kupovala in tudi pri veganstvu se bom temu izogibala. Ne bom kupovala teh majonez, se pravi pripravljenih jedi ali pa tofu, nekaj, ki je pač že pakiran, da pol ti samo nekaj drugega z tega narediš pač neko jed ali pa pač pogreješ kakorkoli. Ampak bom tudi tukaj pri veganstvu gledala, da ne bom uporabljala plastike. In se mi zdi, da malo smo zašli s poti. Veganstvo je nekaj, kar jaz res podpiram. In bom delala v tej smeri, da bom čim bolj jedla vegansko, oziroma mogoče, kar celotno, zdaj itak v teh 30 dneh, ampak tudi za naprej govorim.
Ampak bom pa gledala in tudi stremela k temu, da ljudje, oziroma pač jaz, pa pol mogoče z mojim vzorom pokažem tudi drugim, da jejo manj predelane hrane. Ker v tej predelani hrani, kar je konzerviran, kar je že prej pripravljen, ni toliko dobrih stvari, kot mi mislimo. Zato sem se jaz v bistvu začela izogibati vsem salamam, pa mesu, pa vsem temu, zato ker to je vse predelan, to je vse neki noter, ker jaz nočem tega jesti. In v bistvu zato mi je veganstvo tako všeč, ker pač po eni strani teh izdelkov pol nimaš, se pravi raznih mlečnih stvari, kot so pudingi, pa ne vem kaj vse, tega pač ne jem, že dolg časa tega ne jem, ampak zato, ker je pač več poudarka na stročnicah, na zelenjavi, na takih receptih, ki so res dejansko ful zdravi, ki imajo ful enih vitaminov noter. In to je to, mod pa me je res, da je tukaj ne plastike. Se pravi, pri veganstvu smo začeli pretiravati tudi, da je pa veganska klobasa, pa veganski sir, pa vegansko ne vem kaj, nekaj hočemo iskati alternative, ki jih v bistvu ne rabimo. Zakaj zdaj rabim jaz vegansko salamo? Se salami odrečem, pa nekaj drugega jem, a ni to pač boljš, nek namaz si narediš. Ogromno je enih idej, ki jih trenutno ti ne morem še povedati, ker sem šele na začetku s temi recepti in tega je veliko, ampak če te karkoli zanima, si poglej na vegansko slovensko društvo, vegan.si in tam je ogromno receptov, obstajajo tudi knjige. Mami doma blogerka Adriana ima ogromno enih receptov, jaz po njenih receptih delam tako že nekaj časa piškote pa te stvari in ogromno je enih možnosti, tako da daj si poglej mogoče kakšne veganske recepte, ki te bojo navdušili, ker so res dobre jedi. In prid kdaj mogoče tudi v kakšen Loving Hut ali pa kakšno drugo vegansko restauracijo in vidiš, kako je ta hrana dobra, res noro. O receptih, če te karkoli zanima ali pa da kaj jaz kuham, povej, napiš mi spodaj komentar, pa bom probala kaj narediti, naredim video recept, mogoče še koga povabim, napiš mi spodaj, pa se bom zmenila, vse je sam, da pač bomo malo začeli razmišljati o tem, da jemo lokalno, vegansko, pa nepredelano, pa da ni pakiran, to je pomembno. To je to, če ti je bil video všeč, thumbs up, drugače se pa vidimo naslednjič. Uživi, pa čim več butozun. Čau.